pozdravljeni, dragi naši člani, gostje, povabljeni. To prvo gledam želel eno dobrodošljico. Glede na to, da je naša 60-letnica, prva obletnica, bi rad sem za eno minuto molka za vse naše člane, ki so prispevali nekaj našemu delovanju, ki pa žal so že preminili, mislim, da nam, tako da bi to zelo. Torej, nekako smo se zbrali danes za, da predstavimo pač naše delovanje, tako kar smo uspeli v teh 60 letih. Našim gostem se zahvaljujem še enkrat. Ob tem bi rad izpostavil to, da nas številčno res mogoče tukaj ni danes prisotnih, da pač vsak skuša v največji meri predpomagati temu, da uspemo nekako delovati naprej kot klub. Niso lahki časi tako za posameznike kot za društvo oziroma klube, ampak vseeno, glede tudi, da smo delovali oziroma je klub deloval nekih 60 let, mislim, da z nekimi, da vsak nekaj pripomore k temu, pa lahko rečemo, da tudi v prihodnje lahko delujemo na nek tak način. To bi bilo z moje strani za enkrat vse, predlagal bi, da začne naš podpredsednik Franci Gdez s predstavitvijo in potem odgovorim. Spoštovani, sem rezervni govornik, tako da upam, da bo kljub temu, da smo v tej funkciji vse v redu potekalo. Spoštovani gostje, spoštovane radiomaterke in radiomateri, v mojem imenu in imenu Radio Klubu Novo mesto vas ob 60 letnici ustanovitve našega društva s pozivnim znakom SP9DJ prav lepo pozdravljam. Za ustanovno listino izdano 14.1.1952 leta je bil ustanovljen Radio Klub Novo mesto. Klub je imel svoj prvi sedež na Kapiteljski ulici 1 v Novem mestu. Prvi predsednik in eden od ustanovnih članov je bil Parenta Viktor, prvi radiomateri pa so se v klubu ukvarjali z izdelavo raznih električnih naprav in enostavnih sprejemnikov. Prvo pravo resno delo se je pričelo po letu 1964. Tega leta je radioklub dobil pozivni znak še v nekdani Jugoslaviji YU3DJR, v Novem mestu pa je potekala tudi takrat skupščina Zveze radiomaterije Jugoslavije. S preselitvijo društva v prostore nad staro avtobusno postajo na sedanjem Novem trgu je klub doživel pravi razcvet. Nabavljena je bila kratkovalna postaja 3RTS510, postavljene so bile boljše antene in v letu 1967 je klub nabavil tudi prvo UKV postajo, ki pa je delovala samo z amplitudno modulacijo in seveda v telegrafskem načinu dela. V letu 1975 pa smo že kupili prvo UKV postajo tipa FT221R, ki je bila že zelo moderna in z vsemi vrstami modulacij. Kupili smo tudi novejšo postajo za kratki val in postavili tovarniško BIM anteno na novem antenskem stolpu z rotatorjem in ostalo tehniko, ki spada zraven. Članstvo se je zelo povečalo in bili smo eden boljših klubov na teritoriju Slovenije in tudi Jugoslavije. Pozivni znak SP9DJR je bil vsak dan v etru, tekmovali smo v vseh večjih svetovnih tekmovanjih, izdelovali smo antene in dodatno opremo. V tistih za nas zlatih časih smo bili nepogrešljivi na vseh prireditvah v lokalni skupnosti. Ker smo bili edini, ki smo imeli znanje in tehniko za prenos informacij, smo bili stalno na terenu. Naj naštejem samo delo na akciji v Prevalah in Dobrniču v Suhi krajini, prenos telegramov na akcijah civilne zaščite pod naslovom Nič nas ne sme presenetiti, prenos informacij na gasilskih relijih, kolesarskih in ostalih tekmovanjih. Zaradi gradnje novega trga smo se zopet selili, tokrat v takratno Šmihelsko osnovno šolo v podstrešne prostore.
Z veliko lastnega dela smo uredili prijetne in za našo dejavnost primerne prostore. Postavili smo tudi antenski stolp in zopet prenovili antenski sistem. Četrtki so bili klubski dnevi in ponavadi smo se zadržali pozno v noči. V 80-ih letih smo na Trdinovem vrhu postavili najprej manjšo prikolico, kasneje pa kontejner in antenski stolp. S to investicijo smo lahko uspešno tekmovali na UKV področjih in višjih frekvencah. Iz tekmovalne lokacije, s katere še dan danes tekmujemo v 24-ih urnih tekmovanjih, dosegamo odlične rezultate v Sloveniji in Evropi. Leta 1991 se je Slovenija osamosvojila in v vojni je bil tudi naš radioamaterski kader nepogrešljiv. Velika večina članov je bila vključena v centre zvez in ostale strukture teritorijalne obrambe in civilne zaščite. Leta 1992 smo pridobili slovenski pozivni znak S59DJT. Spet pa nas je čakala selitev iz klubskih prostorov, ker so šolo vrnili lastniku. Preselili smo se na Rozmanovo 10 v Novo mesto, kjer imamo prostore še dan danes. V teh 60-ih letih smo organizirali nešteto tečajev za radioamaterje, usposobili več 100 vezistov in telegrafistov, ustanovili primopredajno sekcijo v vojašnici v Novem mestu, Romani vasi in Šentjerneju. Leta 1983 se je sekcija v Šentjerneju samosvojila in postala samostojen radioklub. Opravili smo več tisoč prostovoljnih ur dela, opravili nešteto kilometrov s svojimi avtomobili, tekmovali v radioamaterskem gonimetriranju ali lovu na lisico, izdelovali elektronske naprave, radijske postaje, antene, se izobraževali in organizirali prireditve, kot je bila na primer konferenca za ARS na Otoku v letu 2000 in radioamaterske izobraževalno srečanje. Vse to smo z veliko entuzijazma in dobre volje z veseljem opravili. Za vse dosežke pa so v prvi vrsti krivi nekdanji predsednik radiokluba. Kot sem že omenil, je bil prvi predsednik Viktor Porenta, potem pa so bili predsedniki še Dominik Gutman, SP1GD, Jože Konda, SP2B, Janez Močnik, SP3MJ, Mitja Fabjan, SP7HZM, Bojan Kovač, SP1TF, Franc Vide, SP1WC in sedani Zoran Zanoški, SP8 Lima. V današnji dobi računalnikov in mobitelov smo radioamaterji še vedno zelo aktivni. Pred nami so nova spoznanja in izzivi na področju radiotehnike in vse, kar je s tem povezano. Kljub temu, da je naša osnovna dejavnost vzpostavljanje radijskih zvez in raziskovalna dejavnost, smo tudi neprofitna in človekoljubna dejavnost. Tako, da dobro sodelujemo z organi civilne zaščite v Novem mestu in regiji. V primeru naravne nesreče bi tako kot vedno s svojimi zvezami omogočili prenos informacij nadležnim institucijam. To smo uspešno prezentirali na raznih občinskih, regijskih in državnih vajah. In tako bomo delovali tudi naprej. Zato vam vsem radioamaterjem Radiokluba Novo mesto ob 60 let si iskreno čestitam, gostom pa zahvala za pozornost in uspešno delo še naprej. Lep radioamaterski pozdrav, 73. Hvala. Thank you.
ti zahvale za radiomaterije in tudi za ostale, ki so pomagali klubu v vseh teh letih. In sedaj je priložnost, da jim to podelimo z obrazložitvijo. Najprej bi se zahvalili Mestni občini Novo mesto. V vseh letih našega delovanja nam je občina stala ob strani in nam pomagala, da smo lahko živeli in delovali. Tudi v naši obletnici pokazala razumevanje, kljub temu, da nismo društvo, ki bi bili širši javnosti bolj znani. Na to zahvala za dolgoletno sodelovanje in pomoč in prosim predstavnika mestne občine, če bi prevzel zahvalo. Predstavnika občine Straže in Šmarješke Toplice ni med nami, vendar naj kljub temu povem, da sta obe občini v svojih načrtih za zaščite in reševanje vnesli tudi naš radio klub, ki bi v primeru izpada telekomunikacijskega omrežja prenašal informacije iz terena nadležnim občinskim organom. Kar nekaj naših članov živi in deluje tudi v njihovih občinah. Za njihov prispevek se jim zahvaljujemo in upamo na še boljše sodelovanje na vajah civilne zaščite in tudi realni situaciji, če bo potrebno. Priznanje jih bomo poslali po pošti. Med nami ni gospoda Fikreta Fejziča. Fikret Fejzič je na mestni občini zadolžen za področje civilne zaščite. Kljub temu, da ni radiomater in je nam radiomater vedno priskočil na pomoč. Svojim korektnim odnosom, srčnostjo in želji, da nam pomaga, mu ni bilo žal tudi njegovega prostega časa za našo dejavnost. Zaradi razumevanja za naše društvo se mu iskreno zahvaljujemo. Bomo mu že dali, čeprav je še danes obljubil, da bo tukaj, pa ga ni. Žal. Zahvala prejme tudi URSZR, Uprava Republike Slovenije zaščita in reševanje izpostava Novo mesto. Državni sistem za zaščite in reševanje ima veliko zadolžitev. Žal je ta sistem veliko krat širši javnosti neznan, nam radiomaterjem pa je regijska izpostava zaščite in reševanje zelo blizu. Bili smo si v pomoč pri regijskih vajah civilne zaščite in tudi v realnih situacijah v zadnjih poplavah. Vedno so nas tehničnimi sredstvi omogočili, da smo lahko izvedli naše aktivnosti. Smo prijemniki Zlatega znaka civilne zaščite Republike Slovenije, kar potrjuje, da je naše sodelovanje zelo dobro. Zato zahvala in še naprej dobro sodelovanje. Prosim predstavnika, če prejme. Zahvala. Kar lahko tukaj počal. Ker je v sestavu izpostave tudi regijski center za obveščanje Novo mesto, deluje v sklopu izpostave URSZR Novo mesto oziroma, to je telefonska številka 112, ki upam si dobro poznati in je za občane pomembna, samo največkrat, ko jo potrebujejo. V primeru izpada telekomunikacijskih omrežij bi se vključili radiomateri z našim sistemom ARAM, to je amatersko radijsko omrežje v naravnih nesrečah, in s tem sodelovanjem in pomoč nam prinese oboje stransko korist. Zato se zahvaljujemo vsem operaterjem na telefonski številki 112 in vodstvu za dosedanje sodelovanje. Prosim, vodijo. Dolenjski muzej, v katerih prostorih se tudi danes nahajamo, je v zadnjih letih pripravil nekaj zelo odmevnih razstav in predstavitev. V čas nam je, da smo lahko sodelovali pri predstavitvi pošte na Dolenjskem in razstavi ob obletnici vojne za Slovenijo. Zahvaljujemo se še posebej gospe Marjeti Breber. Posledica dobrega sodelovanja pa je tudi današnja prireditev v njihovih prostorih. Torej, hvala muzeju, predstavnika žalni, bomo podelili kasneje. Zahvala prejme tudi Šolski center Novo mesto. Mi vzgajamo mlade, da vzljubijo tehniko in tehnično kulturo in jih pripravljamo za vpis na elektrotehniško šolo. Tisti, ki pa niso uspeli priti do nas, jih iz šolskega centra vrnijo k nam na dodatno izobraževanje.
Za vso pomoč in sodelovanje njihovih profesorjem se iskreno zahvaljujemo. Prosimo predstavnika šolskega centra. Ja. Hvala. V imenu centra in moj imenu. Prideš na vrsto. No, sedaj pa gremo tudi na področje radiomaterijev. In sicer zahvaljujemo se radio klubu SP9DFT Šentjernej. In sicer radiomateriji, ki so ustanovili radio klub Šentjernej s pozivnim znakom SP9DFT, so bili sekcija radio klubu Novo mesto od leta 1978. Iz te sekcije se je pozneje izraslo nekaj vrhunskih radiomaterijev. Radio klubu Šentjernej se zahvaljujemo za vse dosedanje sodelovanje. Žal, obljuba je bila, da bo Deni prišel SPT na UP, pa ga žal ni. Bom jaz prevzel za njih, da sem malo kriv za ustanovitev tistega kluba tam. SP0BCC, to je SP0 Bela krajina Kontes klub, je naš velik prijatelj. Žal pa je v njihov klub lahko vstopil samo v tisti, ki imajo priporočila vsaj 7 članov. Žal jih je trenutno v klub učlanjeno samo 6, tako da imamo s tem malo težave. Drugače pa zelo dobro sodelujemo z njimi. Rezultati iz tekmovanja svetovni ravni kažejo na to, da se jih lahko primerja s samo svetovno elito. Za vso pomoč, podporo, sodelovanje in da ne naštevam naprej, jim izrekam eno veliko hvala in še naprej dobro sodelovanje. Predstavnik BCC-ja od teh 6. Neč meni, jaz nisem član, ker nisem dobil 7 glasov. Ja si pravim, da od teh 6, ne vem, kdo je... V imenu BCC-ja. Veliko priznanje in zahvalo vreme tudi Jože SP7CN. Jože je zaznamoval našo radiomatersko dejavnost na vseh področjih. Konstruktor, radiomater, predavatelj, radiomehanik, blagajnik radiokluba, član upravnega odbora ZRS in še bi lahko naštevali. Za vse dosežke in prispevke smo iskreno zahvaljujemo, pa ne samo njemu, tudi njegovi XYL Slavici SP9CN, in hčerki Lauri, ki nam je protestila današnji dan. Zahvalo izrekamo tudi dolgoletnemu blagajniku radio kluba Matić Markotu, ker je že dolgo leta v penzionu, ne vem kako to, da si danes ni vzel čas, ker je stalno po Novem mestu hodil. Nimo časa. Izpitna komisija je spravila v vseh teh letih regijska ogromno novih radiomaterijev. Brezplačno, oziroma ne samo brezplačno, ves denar je bil potem namenjen za nakup repetitorja na Birni gori, ki še danes deluje. Zato bi se zahvalil Bajc Bojanu, Borisu Plutu, Mikec Dušanu in tudi jaz sem tukaj bil zraven prisoten, to je regijska izpitna komisija, tako da prosim predstavnike, da pač te, ki sem jih naštel, prevzamejo. Zahvala. Eno samo, vsak svoje. Vsak svoje. Dušan. Pa to vprašam, da bi kaj mi je počet. Ja bi prvi. Na veši, potem pa ti, potem smo gledali po vrsti. Kadino Borisa ni, ker je zgleda šport njegova druga domena. Tu je za, se pravi, podelitev za radioklub. Pa vam osebno. Se zahvaljujem. Moj začetek je radioklub Novo mesto, DR. In na tam sem šel naprej. Tako kot tisti ptički, ki se zvežejo,
potem zletijo na, nekam naprej. Ne? Ta boljši gre do naprej. Tako. Ja. Ja. Že drugič. Jaz se zahvaljujem za zahvalu, je pa tudi to ena stvar, bo rekel prvič veliko priznanje, drugič pa potrdilo, da si bil tukaj, kar bo ženi pokazal. Hvala. Za konec pa, kot sem že omenil, da je 60 let tako minilo kot je, da je Radio Klub živi še dan danes, so krivi pa predsedniki Gutman Dominik, Konda Jože, Močnik Janez, Fabijan Mitja, Kovač Bojan, Franc Bide in Zoran Zanoški. Tudi njim se iskreno zahvaljujem, prosim, saj tele predstavniki, ki so med nami, Jože, Janez, prite gor po zahvala. Nekateri so bili predsedniki tudi večkrat in so krivi pol še bolj kot drugi. Ne? Hvala. Sedaj pa, če ima kdo od gostov kakšno besedo oziroma željo, da pove ali kakšno kritiko ali pa dobronamerno besedo, ker jaz sem pričakoval osebno in tudi predsednik, da nas bo 60, ker je 60 let, ampak zgleda, da smo še vladi, pa nas ima. Ja, spoštovane, lahko rečem članice, saj dve videli člani. 60 let je dolga doba. Ko smo se prej pogovarjali, smo gotovi, da verjetno noben ustanovitelja tega kluba ni več, da bi mogli čestitati. Povem pa 60 let, predvsem velik dela. Zdaj, ko si jaz kot nepoznavalec tega področja poskušam predstavljati, kaj to je, si predstavljam, da je to znak neke tehnične kulture, veliko tehničnega znanja, ki je bilo malo razvidno tudi iz teh predstavitev, ki smo jih slišali do zdaj. Predvsem pa je veliko ljubezni, veliko entuzijazma do tega področja. V posebnih okoliščinah pa ste radioamaterji tudi humanitarni delavci, brez katerih v posebnih situacijah družba ne more. Gotovi smo, ne, da poleg vas, potopljačev, gasilcev, pa potem še kakšne prve pomoči, marsikaj drugega lahko počaka, ko pa nastop določena situacija, pa si brez vas, tudi še danes, ko si včasih posebno mladina predstavlja, da za mnogi tedi se da vse narediti, da drugi stvari več ne rabimo, očitno še rabimo in očitno bomo še rabili. Takrat, pred 60 leti, je bilo tega entuzijazma očitno precej. Na Novem mestu je bilo takrat ustanovljeno vaše društvo, vaš klub, bilo je ustanovljeno društvo medicinskih sestr in bratov, bilo je ustanovljeno rod marijanskih tabornikov, vsi ti praznujejo 60 letnico in vsem na mestni občini želimo, da bi bili ponosni na svojo zgodovino, vi ste zagotovo lahko, da tega entuzijazma ne bi zmanjkalo, ker je to dejavnost, ki je taka družabna, ki prinaša zadovoljstvo, ki pa je tudi koristna, ki je družba potrebuje. Poleg mojih pozdravov kot podžupan mestne občine prinašam pozdrave župana, ki bi se sicer odeležil, pa ne mora, je zaseden z drugimi aktivnostmi. Imam ob tem ljubileju, dajem priznanje za vaše 60-letno delovanje, željo, da bi se, ne vem, srečali po 100-letnici, na primer. Bo pozdravljeni, prinašam tudi pozdrave vodjo izpostave za zaščito na reševanje Klemen Goršeta, ki se žal zaradi drugih obveznosti ni mogel udeležiti.
današnje slovesnosti in pa tudi operaterjev Regijskega centra za obveščanje. In se vam seveda najprej najlepše zahvaljujem za zahvalo, ki ste nam jo podelili. Hkrati pa se vam zahvaljujem za sodelovanje na področju zaščite in reševanja in pa za sodelovanje z našo izpostavo. Čestitam vam za uspešno 60-letno delo, najbolj pa seveda vsem predsednikom, ki so to zadevo najbolj trajali naprej in pa ki so vlečni konji takega društva. Za naprej pa vam želim še tudi veliko uspeha, predvsem pa veliko tovarištva, prijateljstva in pa dobre volje, zaradi česar najbolj delujejo tako društvo. Hvala lepa. Naš radioamater SP7IOR je predstavil oziroma naredil in se potrudil in naredil kratko predstavitev naše dejavnosti v zadnjih teh letih, kar je bilo pač to dosegljivega materijala. Ostali pa, če imate želje, si boste lahko ta film, če tudi zdaj ogledali. Pa tukaj zvoni bomo imeli malo zdaj pogostitve za vas, ki ste uspeli in si vzeli čas na ta dan, ker ne bi vsi pravi po zemlji kupali, pa kakšen krompir postavili, ampak pač bo pa tudi čas za... Bo počakal. Laura bi pa pravzal, če ima na repertoarju še kakšno, ker upam, da ne znaš tri, ne sem bolj. Podcenjuješ me. Hvala za, bi rekel, res prijeten. Ta instrument res je, ni samo harmonika tista, ki da vzdušje, tudi citre so prave. Izvoli. Ne bo slično, tako da je u redu.